Spremna beseda. Bežen pogled v večnost. Knjiga Videl sem večnost ni pripoved življenja, temveč pripoved duše. Je zgodba duhovnega dialoga med duhovno razsežnostjo človeka z Bogom, absolutnim duhom. To, kar nam je oče James pripoveduje v svojih srečanjih v veri, prepričanjih in videnjih, temelji na svetopisemski veri, učenju cerkve in judovsko-krščanskem izročilu o stvarnosti, ki vpliva na človeško življenje po koncu zemljskega bivanja. Z uporabo simbolov, podob in teoloških prispodob, vzetih iz svetega pisma in krščanskega izročila, nas oče James skozi to delo vodi do globokih razsežnosti krščanske vere same. Trudi se poglobiti vero bralca, da bi kot Jezusov učenec našel smisel v svoji predanosti. Knjiga Videl sem večnost nas usmerja v našem iskanju Boga, ki je vir in konec našega življenja, ki nam tako pomaga najti smisel življenja. Izkustvo o življenju na oni strani tega zemljskega obstoja v obliki blagoslovljenih videnj, zaupanih očetu Jamesu, nam razkriva, kako si lahko uredimo življenje na tem svetu, da bo utemeljeno na našem razumevanju in življenje naše krščanske vere. Boga ni nikoli nihče videl. V oklepaju 1 Janez 4.12a. Zaklepaj. Nihče ne more videti Boga, vendar je na tem svetu mogoče imeti izkušnjo srečanja z Bogom, ki nas preoblikuje. Samo v ljubeči navzočnosti Boga lahko razumemo, kdo smo in kaj lahko postanemo. Ko se bližamo Bogu, večnemu drevesu življenja, se zavemo dobrega in zla, ki sta v nas. Tisti, ki imajo takšno vednost o drugačnem življenju, nam jo posredujejo kot izraz svoje bratske ljubezni. To, kar oče James Manetskal posreduje bralcem, je preoblikujoča vednost, ki jo je prejel na svojem duhovnem srečanju z Bogom. Bralce opominja, da lahko srečamo Boga, ki je neskončna ljubezen in sočutje le s tem, da sežgemo svoja zlobna nagnjenja sebičnosti, neiskrenosti in pomankanja pristne ljubezni in skrbi za druge. Posameznik v ljubečem objemu izkusi prava nebesa. Globoko doživetje Gospoda, ki nam ga oče James posreduje v tej knjigi, se ne razlikuje od tega, kar nam je razodel Jezus in kar cerkev zvesto ponavlja. Lažni jaz, ki ga vsak tako skrbno neguje, uničuje medsebojne človeške odnose in življenje družbe ter vsega sveta. Ta jaz mora biti sežgan v peklenskem ognju tega sveta. Torej, če tudi izgori, lahko spet in spet živi, kakor mitološki ptič Feniks, in ljudi ponovno otoji od njihove ljubezni do Boga. Zato mora biti odstranjen zadnji drobec našega lažnega jaza, ali pa moramo biti prečiščujoči v ognju vic, da bi bili lahko za večno v občestvu z živim Bogom. Ljudje smo ustvarjeni, da bi večno živeli v občestvu z Bogom. Bog je človeku podaril svobodo, ki jo lahko zlorabi in se s tem otuji od Boga, ljudi in narave. Ko si kdo izbere življenje brez Boga, njegovo neskončne ljubezni in občestva z njim, je v življenjskem stanju, ki se imenuje pekel. Kdor se prepusti očiščenju vseh odtenkov sebičnosti in drugega zla, ki izhaja iz nje, doživi osvobojenje in nazadnje vstopi v nebeško izkustvo neskončnega občestva s trojedinim Bogom. Te resnice krščanskega življenja in usode najdemo navdihujoč in živ izraz v pripovedi očeta Jamesa o življenju onkraj našega zemljskega bivanja. Oče James nas opominja, kako moramo rasti v ljubezni do Boga in do bližnjega, v neprestanih bojih s samim seboj, da s pomočjo Svetega Duha premagamo svojo nagnjenost k zlu. Knjiga Videl sem večnost je izziv za vsak
vsakega vernega kristijana, da preseže izvajanje pobožnih vaj, spoštovanje zapovedi in drugih predpisov cerkve ter sprejme življenje globoke predanosti Kristusu in vrednotam njegovega kraljestva. Ta knjiga je klic vsem, ki smo v Kristusu, da ljubimo vse, ne glede na vero, družbeni položaj, kultura ali etično pripadnost. Ta knjiga je povabilo k tem, da živimo vse vključujočo duhovnost, s katero vsako človeško bitje prepoznamo kot Božjega otroka ter uredimo svoje življenje z vidika svoje končne usode v odnosu z Bogom, ki je absolutna ljubezen in občestvo. Oče James nas je napotil k mnogo pomembnim svetopisemskim odlomkom in verzom, ki so primerni za razlago globjega pomena njegovih videnj in razmišljanj. Tak pristop nas poučuje, da okušamo sladkost Božje besede, ki je ustvarjalna, učinkovita in nas preobraža. Drugi del te knjige se nanaša na spise, ki temeljijo na učenju cerkve in vsebuje teološka razmišljanja in stališča cerkve o moralnih vprašanjih, veljavnih do danes. Čeprav med teologi morda ni soglasja o nekaterih eschatoloških vprašanjih, je to, kar oče James opisuje v prvem delu knjige, tesno povezano s poklicanostjo k krščanskemu življenju z vsemi posledicami, kot je opisano v njenem drugem delu. Torej bi bilo za bralca duhovno doživetje videti lastno krščansko življenje v povezavi z lastno dokončno usodo. Oče James Manetskal zasluži veliko spoštovanje in iskreno hvaležnost, da nam je z odprtostjo, iskrenostjo, globokim prepričanjem in pogumom posredoval svoja duhovna izkustva. Naj ga Gospod obilno blagoslovi in naj Sveti Duh napolni z močjo, da bo nadaljeval poslanstvo oznanjevanja veselega oznanila povsod in ob vsakem času. Podpis: oče Jakob Parapali, MSFS.